Zakaj so čebele tako zelo pomembne za naš planet in za človeka? Od čebel je odvisna vsaka tretja žlica svetovne hrane, brez opraševanja ni hrane, tako da čebela je eden najpomembnejših v okolju. Trditev Alberta Einsteina, da bi človeku, če bi izginila čebela, ostala ne več kot 4 leta življenja, si lahko delno zato razložimo že sami. A k zanimivi razlagi trditve pridemo malce kasneje. Čebele so namreč tako fascinantne živali, da vseh dejstev o njih zagotovo ne pozna veliko ljudi. Ste vedeli, da lahko te drobne živalice na pašo letijo tudi do 6 kilometrov daleč? Ali pa, da čebelica v eni minuti naredi kar 10-krat več kroženj s krili kot pralni stroj med ožemanjem? Ali pa to, da se čebelam, ki skrbijo za panj, možgani prenehajo starati? Neverjetno, kaj? In to še zdaleč ni vse, kar je fascinantno pri čebelah. Ampak morate vedeti, ena čebelja družina ima recimo 4 do 5 kil čebel, suhih čebel, če bi jih zvagal. Ne. V mesecu maju en pam približen poje od 70 dek do 1 kile na dan samo za sebe. So one sposobne v enem dnevu en pam prinesti 6 kil. Bruto prinesejo več, kot so one težke. Je pa treba vedeti, da po zim pa porabijo od zajle pa do 1. marca bojo porabili 3-4 kile. Ker to je pa druga skrajno. Zajle pa oni umirujejo, pa skoraj nič ne porabijo. Čebelice res fascinirajo, kaj ne? Strokovnjake pa v povezavi s čebelami zanimajo tudi pomembne stvari, ki jih preučujejo. Zato so zelo pomembni tudi takšni raziskovalni čebelnjaki, kot je ta pred sedežem podjetja Hofer. Ampak zakaj ima trgovec pred svojim sedežem poseben čebelnjak? Čemu je namenjen in zakaj je raziskovalen? Torej, v prvi vrsti zaradi tega, ker se zavedamo pomena čebel, pomena tudi za našo dobavno verigo, so naše najpomembnejše dobaviteljice, kot jih mi pravimo. Potem pa ta čebelnjak opravlja tudi funkcijo raziskovalnega čebelnjaka in sicer po prvi vrsti gre za analizo onesnaženosti okolja, potem razne kemijske analize se izvajajo, v tretji vrsti pa gre tudi za raziskavo čebeljega pridelka in njihovih funkcionalnih lastnosti. Čebelnjak so zgradili skupaj s Čebelarsko zvezo Slovenije in skupaj z njimi tudi vrednotijo rezultate, ki jih dobijo z njegovo pomočjo. Zdaj nas seveda najbolj zanima, ali imajo že kakšne konkretne podatke. Denimo, ali so s pomočjo raziskovalnega čebelnjaka že dobili podatke o tem, kako onesnaženo je naše okolje. Ja, z podjetjem Hofer imamo dolgoročno partnerstvo in lahko z veseljem povem, da smo preiskali kar veliko večino čebeljih pridelkov in da vpliva okolja na čebelje pridelke praktično ni. To pomeni, da je to okolje in nasploh Slovenija izredno čista in smo lahko na svoje čebele in čebelje pridelke upravičeno ponosni. Zelo dobro. In koliko čebel domuje v tem čebelnjaku? Poglejte, na višku sezona je v enem panju od 50 do 60 tisoč čebel. Če vzamemo, da je tukaj 20 čebeljih panjev, krat 60 tisoč, to se pravi... Bomo malo pomagali pri računanju. 1 200 000 čebel. Gospod Noč poleg teh podatkov ve še veliko več o dogajanju znotraj čebelnjaka. Natančno pozna celo količino medu, ki je v danem trenutku v njem. Kako? Vam bomo izdali. Ta čebelnjak je sicer res narejen kot tipičen slovenski čebelnjak, v kranskem slogu iz smrekovega lesa iz slovenskih gozdov. Toda na strehi ima fotocelice, s katerimi pridobivajo energijo za delovanje tehtnic, ki tehtajo posamezne panje ter kažejo, koliko medu je pridelala čebelja družina. In predvsem, koliko ga porabi za svoje preživetje. Še eno zanimivo dejstvo, ki so ga dogdali znanstveniki, je, da čebele prepoznajo različne človeške obraze. No, ta obraz zagotovo poznajo. To je Marko Cesar in je eden izmed približno 10 000 čebelarjev v Sloveniji. Marko ima 120 čebeljih družin. A zakaj ima svoje čebelnjake, svoje čebele? Ja, na prvem mestu seveda je ljubezen do narave in pa seveda do samih čebelic. Čebele tudi včasih pičijo, ne? In zato, če se ne bi imel ljubezni do teh malih živalic, se s tem ne moreš ukvarjati. Imamo seveda svoj med in pa seveda zelo dosti pripomoremo k opraševanju v naravi. Oprašuje nekje okrog 80% vseh kultur. Slovenci smo znani kot veliki prijatelji čebel. Imamo kar 4 čebelarje na 1000 prebivalcev, s čimer smo v svetovnem vrhu. Marko ima za nas še eno zanimivo dejstvo o čebelah, ki nas lahko celo obvaruje pred pikom. Čebela po naravi ni napadalna, obstajajo pa stvari, ki čebelo spodbudijo k temu, da piči. Če dišimo po parfumu, smrdimo po znoju ali imamo na laseh žele, imamo večjo verjetnost, da nas bo čebela pičla. Kaj nas lahko obvaruje pred pikom oziroma kaj pomirja čebele?
Ponavadi se mi čebelari namažemo z domačim kisem. Zelo zanimivo, čeprav nam kis smrdi, čebele pa v bistvu pomirja. Marko je mlad, inovativen kmetovalec in je celo kandidat za najbolj inovativnega kmeta Slovenije. Kot eden redkih na svetu prideluje penino iz medice. Pravzaprav je bil sodelavci prvi med očeti tega penečega vina. Kaj pri tem tako posebnega? Zakaj je to redkost? Res je, v bistvu mi smo leta 2005 z kolegi v društvu izdelovalcev medenih pijač naredili edinstveno v svetu in pa seveda v Sloveniji penečo medico. To je penina iz medu. Narejena je izključno iz medu in vode, dodanega ni čisto nič vina iz grozdja. In zato je tudi v bistvu naša posebnost. Nastane v bistvu naravni alkohol, naravni CO2 in pa druga sekundarna fermentacija poteka v sami steklenici. Postopek traja minimalno 2 leti. No, pa smo Slovenci spet v svetovnem vrhu. Prav Slovenci smo zaslužni tudi za svetovni dan čebel, ki ga obeležujemo 20. maja. Na ta dan se je leta 1734 rodil pionir sodobnega čebelarstva Anton Janša. Danes vemo o čebelah še veliko več kot v njegovih časih, tudi s pomočjo takšnih raziskovalnih čebelnjakov. Morda tukaj najdemo odgovor, zakaj bi človek imel le še 4 leta življenja, če bi izumrle čebele. Ja, težko to rečemo, zato, ker, zakaj je Einstein to rekel, zato da te razumeli. Čebele bojo takrat izumrle, ker bo okolje tako zastrupljeno, da ne more preživeti človek. In v bistvu je to posledica. Zastrupljeno okolje začne propadati ostalo živo bitje, na koncu tudi človek. In v 4 letih, če bo tako zastrupljeno okolje, da bojo čebele zaradi okolja propadle, bo tudi človek. Če povzamemo. Ko bo narava nekoč tako zelo uničena, da čebele ne bodo mogle več preživeti, bo to znak, da na našem planetu tudi človek ne more preživeti. In neizbežni konec bi se zgodil v približno 4 letih po izumrtju čebel. V bistvu gre to v tej smeri, njegova izjava. Takšnega scenarija si nihče ne želi. Čebele so čudovite, fascinantne in tako za človeka kot za vas planet zelo pomembne živalice. Zato jih imejmo radi in se zavedajmo, da je skrb za čebele, hkrati tudi skrb za naš planet in za nas same.